Ja, tropski rastlinjak, ki je tukaj v botaničnem vrtu od 200 letnice botaničnega vrta iz leta 2010, je zdaj v bistvu, bom rekel, že v prvih 4 letih je postal džungla, po 10 letih je pa, 11, je pa to prava tropska džungla, kar je bil tudi namen. Rastlinjak smo zasadili tako, da bi pač ljudje, ki nikoli ne grejo v trope, lahko videli, kako izgleda ena taka tropska džungla. S tem, da se pač sprehajamo po različnih kontinentih, seveda v tropskih delih, in spoznamo te rastline, ki so, bom rekel, nekatere uporabne, ne, bom rekel, jemo banane, ananas, potem kavo pijemo, pa klinčke uporabljamo v zimskem času. Vse te rastline je možno tukaj v rastlinjaku videti. Pa veliko teh, ki jih imamo kot sobne rastline, lončnice, ena izmed takih je recimo ta novozelandski bršljan, Sindapsus ali pa potos, kot se mu zdaj veliko krat reče, ki je recimo navzdol povsem drobne listke ima, ne, tudi isto poznamo od doma kot lončnice. Tukaj, ko pa pride v tropske razmere, obraste, bom rekel, debla rastlin, pa se listi večajo, večajo, od manjših, zmeraj večjih, in ti listi potem postanejo podobno narezani z luknjami navznoter, kot je recimo to pri monsteri, in tudi velikosti so lahko take kot monstera. Seveda takrat, ko pridejo res v tropske razmere in ko so visoko v krošnjah dreves. Tako da tukaj, bom rekel, lahko vidimo vse te razvoje rastlin, kako se rastlina kot ovijavka hitro vzpenja navzgor. Spodaj ostane samo to deblo, ki se ovija okrog različnih penjal, ki jih imamo tukaj recimo, ali pa ob samih rastlinah. Na vrhu je pa tisti zeleni del, to, kar imamo običajno potem kot lončnico doma, kot rastlino, ki jo uporabljamo. Vse ostalo je pa pač rastlinjak, ki diha čez celo leto. V vsakem letnem času tukaj nekaj vidimo, rastline cvetijo prek različnega dela leta, zato ker pač prihajajo z različnih kontinentov in ene ohranijo ta genetski zapis, kdaj rastlina cveti, in v tistem času tukaj cveti, takrat, ko se pa podobne ekološke razmere naredijo, se pravi, če cveti, bom rekel, na južni polobli v pomladi, bo tle recimo lahko cvetela jeseni in podobno, a ne, takrat, ko je v bistvu tisti genetski zapis, pa še enkrat, ko se recimo podobne razmere naredijo. Tako da rastlinjak je tisti, ki dejansko takrat, ko je najslabše vreme, poživlja. Ko stopite v pravo tropsko džunglo in gledate to zelenino rastlin s posameznimi cvetovi, in pa seveda se sprehajate v njihovih krošnjah, ker v ta namen smo pa naredili tudi galerijo. Tropski rastlinjak je odprt v zimskem času med 10. in 5. uro popoldan, v poletnem času pa 6. 7., ker pač malo podaljšamo dan, in v tem času je možno te rastline si pogledati. Vstopnina je v tropski rastlinjak, medtem ko v ostale dele vrta pa je prosti vstop.